Lepo pozdravljeni, pa se bliža 12.12. Kaj nam prinaša še zadnji energijski portal v letu zaključkov, v letu prehoda v nov cikl človeštva? Kaj to sploh pomeni? Zakaj 1 plus 2 ne gresta skupaj? Vse to bomo danes povedali malo bolj obširno. Torej, 12.12. najkrajše bi temu lahko rekli most, niti ne portal, most med dvema ekstremoma. Enka in dvojka kot števili si nista podobni, včasih ne gresta skupaj in kar poglejmo naše zadnje dneve in mesece, kjer je zelo očitno s kom ali s čim, pa tudi mi več ne gremo skupaj. Jaz pri sebi vidim, ko pridete k meni na svetovanje, veliko več napetosti, veliko več tega dost imam, dovolj je. Tekom leta pa sem slišala veliko, ne vem sploh kaj bi, ne vem, kaj je tisto, kar je prav zame, vem pa, da to ni to. Se pravi, celo leto letos nekako nas gunca, zaključujemo, se enostavno preobražamo. Ne se tega bati. To je naravni proces življenja. Poglejte, se rodimo, pa imamo dudo, pa imamo plenice, pa nas pošljajo v vrtec, v malo šolo, osnovna šola, pa potem smo najstniki, ki itak smo najbolj pametni na svetu in kaj vse bomo mi naredili v našem lifeu, mislim, wow. Pa potem smo mlada odrasla oseba, itd., itd. Življenje je dejstvo, se odvija v ciklih. Se pravi, trenutno zaključujemo 9-letni cikl, zelo pomemben cikl, najbolj karmično leto tisočletja je bil v njemu, 2020, vemo, kako zelo neharmonično leto je bilo, tam šele 2 pa 0 nista šli skupaj. 2022 je bilo mojstrsko leto in zdaj smo tukaj, ko zaključujemo. Se pravi, logično je, da z nečim, z nekimi zadevami, navadami, načinom razmišljanja, funkcioniranja, če bi znala govoriti, bi bilo fajn, ne gremo več skupaj. Easy ka pasul. Ne oklepajte se ničesar. Torej, 12.12. bo res tisti dan, v katerem mogoče bomo lažje razumeli drugo plat zgodbe. Za nazaj bi nam mogoče neke stvari lahko kliknile, mogoče neke osebe, situacije, odnosi, razočaranja, izdaje, mogoče jih bomo lahko razumeli. Poudarjam, razumeli. Ne odobravali, ni rekli, ok, ok. Ampak razumeli. In včasih je to razumevanje tisto, ki je najbolj pomembno in potrebno za naše zdravljenje, za naše celjenje, zato da razumemo, zakaj se je nekaj zgodilo. Mnogo ljudi resnično funkcionira tako. Ko razumejo, grejo lažje naprej, lažje zaprejo vrata. Torej, 12.12. je izvrsten dan, v katerem bi lahko razumeli drugo skrajnost od sebe. Kaj je zdaj v tej 12? Enka je tista, ki simbolizira napredek, individualizem, korak naprej. V leto 1 gremo. V letu 2026. Se pravi, 12.12. bo že tista energija, ki bo govorila, dajmo, nehati spati, nehati lenariti, nehati odlašati, nehati meniti, da ne zmoreš, nehati gledati na druge, nehati čakati druge, nehati čakati, da ti bo življenje prineslo overjeno potrdilo pri notarju in bo reklo, to je to. Se pravi, enka v 12, ki je tista, ki nas bo potiskala naprej, ki bo rekla, bodi aktiven, naredi nekaj. Dvojka, po drugi strani, pa je tista, ki je včasih sramežljiva, ki rada počaka pa pogleda, kaj bodo drugi rekli, kako drugi delajo, da ja ne bo izstopala, da bo ugajala, da bo prijazna, da bo strpna. Dvojka recimo pa je tista, ki razume drugo plat zgodbe, ker želi razumeti sočloveka. Je zelo senzibilna za tuje energije in včasih tudi počasna. Če se rečemo, da enka je tista oseba, ki gre s glavo skozi zid, dvojka je tista oseba, ki ko so že vsa vrata odprta, počaka, da je gre vsaj 10 skozi za vsak primer, da vidi, kam so prišli, pa potem bo za rokico nekoga prijela, pa bo šla skupaj skozi vrata. Zdaj namerno malo pretiravam, saj veste. Torej, 1 in 2, ta miks v letošnjem letu, bo sicer čudovit, prihaja iskrica kreativne energije, kajti ko pa seštejemo celoten datum, 12 plus 12 plus 2025 dobimo 6. Močno prisotna je energija ustvarjalnosti, kreative, čarobnosti, prazničnosti, tistega zaupanja v lepoto življenja, v bistvo življenja, v bistvo vas. Dragi moji, kaj je bistvo vas? Kaj
Kaj je tisto, kar je najbolj pomembno za vas? Kaj je tisto, kar vas gradi? Kaj je tisto, kar vas osrečuje? Kaj je tisto, česar si želite več? Kako lahko bolj pravlično svoje življenje vodite? Poudarek bo na družinskih odnosih, tudi na odnosu z mamo in vsem tem, kar mi dojemamo kot materinska energija. Materinska energija je lahko zelo stroga, zelo zahtevna, temu včasih rečemo mačehovski odnos. Materinska energija je lahko tudi tista, ki preveč propušča svojemu razvajenemu otročku. Materinska energija je lahko marsikaj, zato jo dajmo zdajle definirati. Govorimo o zdravi materinski energiji, torej ne glede na to, mnogi morda nimate najbolj prijetnega, ljubečega odnosa s svojo mamo. Posledično tudi ne s seboj. Ne bom vam pamet solila, jaz verjamem, da vse to znamo prebrati in da živimo. Ampak 12.12.2025 nas bo opomnil, da smo mi lahko v vsakem trenutku do sebe materinski. Torej, se brezpogojno sprejemamo takšne, kot smo. Če nam nekaj ni všeč na nas, je pomembno, da to prepoznamo, sprejmemo, ljubimo, da lahko to spremenimo. V resnici nekaj, kar sovražimo, ne spremenimo. Ko nekaj sovražimo, zavračamo, izničujemo, pravzaprav govorimo o prisili. Mi sebe lahko prisilimo v spremembo, nas lahko življenje prisili v spremembo, nas lahko naši starši, partner, včasih tudi otroci prisilijo v nekaj. Ampak to ni pristno, to ne izvira iz nas samih. Torej, ko sprejmemo, ljubimo, v resnici spremenimo. To je prvi korak. Dobra mama je tista mama, ki nas nauči samostojnosti, dobrih delovnih navad, poštenosti, pravih vrednot. Če bi zdaj iskreno pobrskali po sebi, kje mogoče je treba malo prišraufati, zašraufati, namontirati, premontirati, kje je treba mogoče to disciplino malo zategniti, ste malo popustili. Glejte, vsi smo samo ljudje, vsi včasih gremo po bližnjici, pa na hitro, pa na pol. Vsi. Ni bistvo, da ste jezni nase, bistvo je, da vidite, kje je potrebno te stvari malo nazaj našponati, bomo rekli. Tako januarja, seveda. Tretja stvar. Materinska energija je energija varnosti. Kokle, ki objame svoje piščance, mame medvedke, za katero točno vemo, da je treba laufati, če ima mladička zraven sebe. Ali vi sami sebi dajete ta občutek varnosti v smislu, da vi sebi poveste in veste in čutite in to živite, da tudi če boste nekaj naredili narobe, se boste imeli še vedno radi. Veliko ljudi, nažalost, se tega boji, kar pomeni, da radi predstavljajo odgovornost na druge ljudi, se zgovarjajo, bom rekla tudi na okoliščine. Ne rečem, okoliščine so lahko zelo nepravične. Ljudje so lahko žleht, lahko vas je nekdo ogoljufal, lahko vas je nekdo prevaral. Nič ne rečem, tega ne spodbijam. Ampak ko rečemo, ta oseba je kriva, ta situacija je kriva, jaz nič ne morem, imamo pa problem. Ker ne glede na to, kako težke so te okoliščine, ne glede na to, kaj je nekdo vam naredil, kako grozno to je, kar se je zgodilo, vedno je moč v vaših rokah. Se pravi, ne glede na to, bom zdaj pretiravala, da ste imeli hudo prometno nesrečo, ste celi v gipsu, okončine mogoče ne bodo preživele, grozno. Ampak vi ste tisti, ki ima življenje v svojih rokah. In vsakič, v vsakem trenutku, pri vsaki dogodivščini, v vsaki situaciji smo mi tisti, ki smo postavljeni pred izbiro ali levo ali desno, se pravi ali ena ali dva, da tako rečemo, kateri ekstrem. Ali ste tam v postelji, v bolnici, vsi jokajo okrog vas, ok, se boste smirili sami sebi, je čustveno, je težko, je grozljivo, je krivica, seveda je treba ta čustva sprocesirati. Procesirati. Ne se v njih hvaljati kot pujšek v blatu, kajti točno to včasih počnemo. Ko bi že rabilo nastopiti zdravljenje, ko bi že bil potreben nek akcijski plan, fizioterapije in tako naprej, smo še kar malo zataknjeni v preteklosti.
Leto 2025 nas je zelo vleklo nazaj, pa vse tiste situacije, katere še nismo predelali, vzorce, katere nismo premagali. Torej, v letošnjem letu si kar mislim, da mogoče ali je bila taka situacija, se pravi bil nek dogodek, mogoče pa neka oseba, ki se pojavlja v vašem življenju, ki vam je jasno postavila ogledalo, kje pa morda še ne obvladate vsega. Se pravi, namesto da se hudujete na tem, kar se vam je zgodilo, obrnite perspektivo in razmislite, kako lahko svoje življenje gradite, da se tem situacijam, osebam, pripetijam izognete. Se pravi, če ste denimo samski in ste letos nekoga spoznali, kdo se je izkazal za prevaranta, za nekoga, ki je zelo težko zvest, ki manipulira, ki je sam sebi zelo všeč, kot običajno take osebe so, ki je zelo čustveno nezrel in pač tukaj resnično težko računamo na nek resen odnos, ne se valjati v temu, vprašajte se, kje so bili prvi opozorilni znaki, kje so bile prva tista ting, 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 alarmi. Torej, naslednjič, ko boste spoznali podobno osebo, ne čaka, da vam dokaže, pokaže in znova dokaže, kakšna je. Poslovite se prej. Torej, dragi moji, strašno pametno zvenim, pa vam zagotavljam, da tudi sama se še marsičesa učim in 12.12. bo čudovit dan, da pravzaprav pogledamo, kaj smo preobrazili, kaj nismo preobrazili in če se vrnemo k družinski dinamiki, kaj nam je posledično domače. Kakšni so bili odnosi doma, v kakšnem okolju smo odraščali, ne samo doma, se pravi tudi vrtec, tudi šola, tudi prijateljčki na igrišču, tisti, ki smo tako stari, da smo se dejansko igrali v otroštvu na igrišču. Torej, kaj je tisto, kar nam je poznano, zato ker smo v tem odraščali. 12.12. bo v ospredje postavil nego našega notranjega otroka, tistega otročka, ki potrebuje, kot smo rekli, zdravo materinsko energijo. In nam prinaša resnično močno priložnost preobrata, če smo rekli most med dvema ekstremoma. Če so bile neke družinske dinamike zelo toksične, zgradite most k zdravemu. Če so bile zelo zdrave, super, zgradite most tistim, ki tega ne poznajo. In bodite vi na nek način učitelj, na nek način mama, tudi drugim. 12 absolutno simbolizira potrebo po tem, da vzamemo moč nazaj v svoje roke, da prevzamemo odgovornost in nek, kot sem prej rekla, akcijski plan, kako bomo nekaj naredili naprej. Ne maram reči bojni plan, ker to pomeni, da se bomo borili, akcija pa pomeni, da bomo nekaj storili. In dvojka, ki absolutno vključuje okolico naše najdražje, pa tudi našo drugo plat zgodbe. Se pravi, če povzamemo, 12 je pomembno število. Poglejte, 12 mesecev imamo v letu. 12 astroloških znakov poznamo. Močno število je torej. Naj 12.12. vam pomaga prepoznati, kaj je tisto čarobno v vašem življenju, v čemu ste močni, v čemu uživate, kaj ti tam vas čaka uspeh. Ne v temu, kar vam govorijo, da morate delati. Lepo vas prosim. Kaj je tisto, česar bi si zaželeli, če bi 12.12. na vaša vrata potrkal dedek Mraz, ali pa Božiček, ali pa Dobra vina, ali pa kar vesolje. Če bi 12.12. na vaša vrata potrkala neka oseba, koncept, nočem reči sila, možnost, da se vam izpolni ena prav posebna želja, ki se vam zdi, da je popolnoma nemogoča. Kaj bi ta želja bila? In saj veste, kaj bom rekla na koncu? Kaj lahko vi, kot vaš lastni Božiček, dedek Mraz, Dobra vila, vesolje, Bog, življenje, storite za to, da bi se vam ta želja uresničila? Mogoče na malo drugačen način, mogoče pa celo bolje, kot si sploh lahko zamislite. In zagotavljam vam, če boste sedeli in se sami sebi smilili, kako je to nedosegljivo, vam je tudi Bog ne more uresničiti. Je vse mogočen, ampak proti naši svobodni volji ne. Torej, dragi moji, naj bo 12.12 dan. Most med dvema ekstremoma, most do nemogočega, most do tega, česar si vi želite in predvsem za vas osebno si želim, da bi bil portal do vsega tega, za kar vi, če več ne verjamete, da je možno, pa je, predvsem pa naj odpre vrata,
Kajti zdaj se odpirajo tista zadnja vrata v energijo 2026. Naj odpre vrata tistemu, kar vaša duša, vaš srček, vaše telo, vaš vaš duh, vi v vseh svojih oblikah, najlepših, najbolj ljubečih, pa tudi mogoče najbolj preplašenih, najbolj prizadetih, najbolj bolečih. Naj se odprejo vrata v najboljše možno, najbolj ljubeče, najbolj lepo za vas.